brezdomstva je tudi zavetišče za brezdomce iz Murske Sobote priredilo dan odprtih vrat. Več o tem pa sledi v nadaljevanju. V petek 10.10. ob 10:10 so vsa zavetišča za brezdomce v Sloveniji odprla svoje vrata za obiskovalce. In zakaj? Zato, ker smo tega dne obeležili Svetovni dan brezdomstva. Dan odprtih vrat je tako pripravilo tudi zavetišče za brezdomce Murska Sobota. Namenov dneva odprtih vrat je bilo več. Ne samo druženje in srečanje s prijatelji, ampak tudi pokazati bližnji in daljni okolici, kako živijo in kaj vse delajo. Še en namen tega dneva pa je bil ta, da pomurske občine opozorijo na ključne težave zavetišča, ki bi jih s skupnimi močmi v prihodnosti lahko rešili. Govora je o njihovi prostorski stiski, saj bi si želeli boljše bivanjske pogoje. Za današnji dan smo se še posebej pripravili, glede na to, da res poteka po celotni Sloveniji. Zato smo tudi v našem zavetišču na Tomšičevi ulici 16 pripravili dan odprtih vrat. Pripravili smo naše izdelke, ki smo skozi celo leto nekako izdelovali, izdelke iz lesa, kuharske izdelke iz tekstila. Pripravili smo vso hrano za pogostitev, kakor tudi sami sok, ki smo ga ukuhavali iz našega domačega grozdja. Nadalje smo pa seveda poskrbeli za še posebno čistočo naših prostorov, kakor tudi, bom rekla, skozi celo leto, zato naši sami stanovalci skrbijo skupaj z podpori naših sodelavcev in uredili okolico in se tako pripravili na današnji dan. Naša hiša sprejme 15 varovancev, od tega lahko sprejmemo v 10 moških, 4 ženske in pa eno interventno sobo imamo za začasne nujne namestitve. V Lemerih, kjer je pa naša dislocirana enota, kamor se lahko vključujejo tisti uporabniki, ki so že nekako rehabilitirani in sposobni poskrbeti samostojno zase, pa imamo prostora za 7 uporabnikov. Glede, naša naloga je, da predvsem kot izvajalci programa nekako ugotavljamo obstoječe stanje, opozarjamo na naše pomankljivosti, na slabše bivanske pogoje, ne? Zato smo tudi v bistvu te politične kandidate opozorili na v bistvu pomankljivosti, ki jih imamo in seveda v prihodnje pričakujemo še enako sodelovanje v bistvu vseh občin, ki so zadolžene za našo pomursko zavetišče. Ja, z več strani smo slišali, da dejansko je skoraj da premalo županov in kandidatov za župane se danes tu udeležilo tega dogodka. Kako vi gledate na to? Ja, gledajte, nam je pomembno, da sodelujemo z vsemi pomurskimi občinami, ker tudi naše uporabnike imamo iz vseh pomurskih občin, je pa dejansko sodelujemo na ta način, da z občino Murska Sobota, ki nam tudi nekako prek stanovanjskega sklada daje to hišo za simbolično najemnino, ne, pa neko letno pogodbo sklenemo o subvencioniranje našega programa, z drugimi občinami pa sodelujemo v bistvu po potrebi, ko dobimo nekega uporabnika občana določene občine, za tisto pristojno občino sklejemo dogovor o doplačevanju, ker bivanje uporabnika v zavetišču mesečno stane 250 evrov, 100 evrov uporabniki iz denarno-socialnih pomoči ali kakšnih drugih finančnih prihodkov sofinancirajo sami, 150 evrov pa zaprosimo pristojne občine. Ja, kakšne pogoje pa morajo brezdomci praktično izpolnjevati, da lahko bivajo tule? Glede, za nas je v bistvu verodostojna tudi izjava vsakega posameznika, da je ostal brez streha nad glavo, da dejansko nima kam s svojimi stvarmi in da nima dostojne postelje za prenočevanje. Nadalje lahko dobimo mnenje strani Centra za socialno delo, smo obveščeni strani zdravstvenega doma, policije ali pa drugih pristojnih institucij, da je nekdo ostal brez strehe nad glavo in v posredovanju le-teh smo, vkolikor imamo mesto, pripravljeni vsakega posameznika sprejeti. Ja, bi dejali, da je mogoče še zadnjih nekaj let stiska precej izrazita, predvsem tule v Pomurju, posledično z zaprtjem številnih tovarn, ki so nudile kruh številnim prebivalcem. Ja, gledajte, tako ko se stiska dejansko, socialna stiska ljudje v pomorski regiji veča, tako se veča tudi število dejansko naših uporabnikov. Predvsem bi pa rada opozorila, da je ta problem pri večletnih naših uporabnikih, ki dejansko ljudje nimajo možnosti, da bi nekako bili zmožni samostojno, kljub naši podpori, kljub podpori drugih institucij, poskrbeti za sebe v tolikšni meri, da bi se lahko v bistvu
bistvu zagotovili svoje lastne prostore za bivanje. Ja, morda lahko kako pomaga vsak posameznik tudi? Seveda, lejte, vsi ste nekako dobrodošli, povabljeni, da kot prostovoljci ali donirate ali svojimi znanjami in aktivnostmi pripomorate za dobrobit naših stanovalcev. Ja, v primeru, da bi kdorkoli od posameznikov želel donirati zavetišče, se lahko oglasi na našem naslovu na Tomšičevi ulici 16 v Murski Soboti ali nas poišče na internetni strani zavetišče. Tokrat je zavetišče za brezdomce Murska Sobota že četrtič pripravilo dan odprtih vrat in že nekajkrat smo jih obiskali tudi mi, ali v Murski Soboti ali v Lemerju. In vsakič smo se lahko prepričali o tem, da jim ni problem odpreti svoja vrata in svoje srce in da je pri njih vsakdo dobrodošel. Njihova gledališka skupina pa nas je tega dne prepričala tudi o tem, da jim kljub vsem težavam, s katerimi se soočajo, prav gotovo ni zmanjkalo smisla za humor. Poleg odlične hrane in pijače, ki smo jo bili tega dne deležni in za kar so s ponosom povedali, da so vse naredili sami, smo si lahko ogledali tudi njihov vrt, ki ga obdelujejo, izdelke, ki jih izdelujejo in seveda njihove sobe, za katere skrbijo, da so čiste in urejene. Zavetišče za brezdomce v Murski Soboti je namenjeno namestitvi brezdomcev vseh starostnih skupin iz celega Pomurja. Kajti ne pozabimo, dostojno življenje je osnovna pravica vsakega človeka. Včasih pa se zgodi, da se kdo znajde v stiski in rabi malce pomoči. In takrat je vsakdo vesel sočloveka, ki mu je pomoč pripravljen nuditi.